V dvorano prihajajo prejemniki jabolka navdiha. Gospod Franc Pergar, gospa Nada Herga, gospa Darinka Rakovec, gospa Stanka Primož. V dvorano prihaja predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Predsednik Republike bo podelil jabolko navdiha. Prejemniki tega odličja so pogumni prvaki srebrne generacije, kateri hrabro in požrtvovalno ravnanje je rešilo človeško življenje. Prosim, da k predsedniku Republike pristopijo gospod Franc Pergar, gospa Nada Herga, gospa Darinka Rakovec in gospa Stanka Premuš, prejemniki jabolka navdiha. Štirinajsti junij 2017 se je sprva zdel povsem običajen poletni dan in Ludovika Kvas, ki je skupaj z drugimi članicami in člani društva upokojencev Ormož letovala na dolgem otoku na Hrvaškem, je šla plavat. Sicer dobri plavalki so približno 20 metrov od obale pojenjale moči in čeprav je poskusila priplavati do obale, se je začela utapljati. Njeno stisko je z obale opazil Franc Pergar, ki je kljub slabšemu znanju plavanja brez oklevanja skočil v vodo in odplaval do utapljajoče se in že nezavestne Ludovike Kvas. Ko je Franc Pergar s ponesrečenko dosegel obalo, sta mu na pomoč priskočili Nada Herga in Darinka Rakovec. Kot upokojeni medicinski sestri sta vedeli, da je hitra in pravilna prva pomoč odločilnega pomena, saj je bila Ludovika Kvas v globoki nezavesti. Darinka Rakovec je takoj preverila njene življenjske znake. Ugotovila je, da dihanja in srčnega utripa ni mogoče zaznati, zato jo je takoj začela oživljati. Po nekaj negotovih in dolgih minutah jim je skupnimi močmi uspelo. Ludovika Kvas se je ovedla in ker je bila v šoku, je na pomoč priskočila Stanka Premuš, ki jo je s pomirjujočimi besedami umirila in spodbudila k nadzorovanemu in globokemu dihanju do prihoda reševalne ekipe. Srebrna generacija s svojimi bogatimi življenjskimi izkušnjami na mlajše rodove prenaša modrosti iz šole življenja in je zaklad naše družbe. Njeni prvaki, štirje pogumni upokojenci iz Ormoža, so s hrabrim in požrtvovalnim ravnanjem rešili življenje, a storili so še več. Vsem nam, svoji generaciji in tudi vsem mlajšim so dali močno sporočilo navdiha. V odločilnem trenutku so se soočili z lastnimi strahovi, jih nesebično presegli in delovali enotno, da bi ohranili najdragocenejše – življenje sočloveka. Čeprav se je 14. junij 2017 sprva zdel običajen dan, ga je zaznamovalo izjemno dejanje običajnih ljudi. Njihovo osebno zmagoslavje nad lastnimi individualnimi strahovi pomeni zmagoslavje življenja in utrjuje posebno dragoceno mesto srebrne generacije v družbi, saj mlajšim rodovom sporoča, da nikoli ni prepozno za medsebojno pomoč, sočutje in pogum. Junaštvo Franca Pergarja, Nade Herga, Darinke Rakovec in Stanke Premuš pri reševanju življenja Ludovike Kvas nas spodbuja in navdihuje, da skupaj zmoremo največ.
Predsednika Republike Slovenije in prejemnike priznanja prosimo, da ostanejo pred zastavami za skupinsko fotografiranje. V imenu prejemnikov priznanja se bo zahvalila gospa Stanka Premož. Spoštovani gospod predsednik, imenu prejemnikov se vam iskreno zahvaljujem za podeljeno jabolko navdiha. Novica, da nam boste podelili to posebno priznanje za naša ravnanja, nas je v teh jesenskih dneh prijetno presenetila. Kot vidite, nismo več rosno mladi, a hkrati dokazujemo, da lahko s pogumom in izkušnjami, ki jih premore naša generacija, tudi dedki in babice naredimo nekaj lepega za sočloveka. In tistega lepega popoldneva je bila še sreča na naši strani. Najprej, ker se je pravočasno opazilo, da se je gospa, naša Vikica, znašla v težavah. Na to, da se je gospo uspelo spraviti iz vode in ji takoj nuditi prvo pomoč in tudi, da je v izjemno kratkem času za njeno nadaljno zdravljenje poskrbela nujna reševalna ekipa. Nam je bilo v trenutku zaznane nesreče normalno, da pristopimo in pomagamo po svojih močeh. Občutek, da smo svojimi ravnanji pomagali ohraniti življenje, je še danes lep in nas osrečuje. Povedati moram, da smo bili vsi udeleženci letovanja skupaj z vodstvom hotela neizmerno srečni, da se je vse tako lepo končalo. Člani Društva upokojencev Ormož se radi udeležujemo srečanj v organizaciji društva in se tudi medsebojno pomagamo, saj se zavedamo, da skupaj zmoremo skoraj da vse. In za nas upokojence še kako velja rek, kot ne more drevo živeti brez korenin, ne more človek živeti brez družbe, saj nas druženje povezuje, osrečuje in nam polepša marsikateri dan. In mi verjamemo, da bi nekdo drug tudi nam pomagal, če bi se znašli v podobni situaciji. Naj pa dodam, da smo pa danes še posebej ponosni tudi na naše someščane, na gospoda župana, na gospoda podžupana in seveda na predstavnike naše stanovskih organizacij društev upokojencev, ki nas na tej svečani podelitvi poleg naših domačih tudi spremljajo. Gospod predsednik, s ponosom in zanosom bomo prevzeli to jabolko navdiha in ga odnesli k nam v naš prelepi Ormož, v prelepo osrčje Prlekije in še enkrat iskrena hvala. Kdo reši eno življenje, reši cel svet. Ko sem prejel predme utemeljitev za to odlikovanje, sem bil kot sicer izurjen reševalec iz vode, prepričan, da je kaj od tega, kar je v utemeljitvi preveč ali pa je preveč doživeto, če tako rečem. Potem pa sem se pozanimal in sem dejansko ugotovil, da je šlo za eno dejanje, ki si zasluži več kot samo občudovanje. Najprej je treba zbrati pogum za to, da rešuješ nekoga, ki je že v nezavesti. To, da ti uspe nezavestno osebo spraviti do obale, je potrebno in znanje in neka intuicija, verjetno gospoda, neka srčnost, ki si jo ne da opisati racionalno. In potem imamo tukaj gospo, ki je bila deležna te pomoči, tudi dveh medicinskih sester, gotovo je bila to srečna okoliščina, da sta bili dve medicinski sestri. Navadno se ljudje ustrašijo pomagati, ker ne vejo kako, da ne bodo bolj odmagali. Vsekakor je to neka izkušnja, ki je zares navdihujoča in ne vem, če je kakšno priznanje bolj primerno, kot je to jabolko navdiha. Malo prej sva se z gospodom pogovarjala, kako je bilo in izjemoma
bom zdaj prosil gospoda, če mogoče malo opiše, zato da bi se ljudje, ki se znajdejo v takih situacijah, opogumili, da poskušajo po svojih najboljših močeh pomagati brez strahu. Prosim, izvolite. Ja, rekel bom samo to, da bil sem pač v pravem času, na pravem trenutku, na pravem mestu. Ko sem gledal s gospo, ko se je otapljala, nisem pač pomislil na nič drugo, ampak samo kako jo čim prej spraviti iz vode. Zato sem nemudoma skočil v vodo, čeprav nisem reševalec in zelo slab plavalec, ampak nekako mi je uspelo mislim, spraviti do pomola. Moram pa reči, da kot upokojeni policist smo, imamo nekje v sebi, mislim, že, ko bi rekel, programirano, da pomagamo ljudem. Vse smo celo življenje bili v tej službi za pomoč ljudem. Vesel sem, da smo jo rešili in ne bi si mogel oprostiti, da sem bil na obali samo nemi opazovalec in nič storil. Mislim, da bi me to preganjalo celo življenje. Hvala. Besedi vabimo gospo Ludoviko Kvas, ki je s pričo junaštva prejemnikov Jabolka navdiha danes lahko z nami. Jaz bi se mojim dragim rešiteljem še enkrat iz vsega srca zahvalila, da so mi rešili življenje. Bi so pogumni, srčni, res dobri. Obenem bi se zahvalila še moji sestri, ki mi je vedno skozi stala ob strane. Gospod predsednik, vam pa se zahvaljujem, da ste jim podelili to priznanje, ker so si ga res zaslužili. Najlepša hvala vsem. Hvala gospe Ludoviki Kvas. Sledi skupinsko fotografiranje prejemnikov Jabolka navdiha in članov Društva upokojencev Ormož s predsednikom Republike Slovenije. Vljudno prosim člane društva, da se predsedniku Republike pridružijo pred zastavami. Hvala, s tem je uradni del slovesnosti zaključen.